Darko, a veš, da sem jaz čist navdušen nad današnjim gostom. Tip ima svojo mesarijo, pa še sam dela svoje ocvirke. A misliš, da se nama sploh treba matrati s tole kuharijo, ali sam pojeva tist, kar bo Janez prinesel? Se bo Janez kaj prinesel samo? Se ne vprašal praznih rok, ne? Ja, mislim, da ne. Ampak za vsak slučaj bomo pripravila, pazi zdaj to, jesensko zloženko spečeno polento. Dobro ime. Jesenska zloženka. To je tako, ko se sosed zloži na ledu konc novembra na parkirišču. Sam, kar se mene tiče, bi lahko tudi sam ocvirke jedla. Se bojo ocvirke, a ne? Ja, bomo ji dala recept. Daj ga no, koliko je prijazen. Sploh te ne poznam, a se v redu počutiš? Ja. Da nimaš vročine. No? Kaj pa je, da si toliko prijazen? Se ti je tehtnica okopalec pokvarila, a? Sam idva pa raba še nekaj ekstra za sladičko, veš, mogoče en tak solato z ocvirko ali pa ocvirko v sorbet. Mogoče pa sam en ocvirk za nekonc, en tak velik, mesten, dober. A že rabva ocvirke? Čak, sam moram preveriti, da so teli te pravi Janezovi. Ja, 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 ne no pol kakšne ocvirkarske vojne. A jih zdaj lahko odprem? Ne, še. Za našo zloženko najprej posolimo in popopramo meso s kostjo. Priporočljivo je, da že kupite tak kos mesa, ki ima kost noter, ker je zelo nepraktično kasneje kost noter dajati. Meso namažemo z gorčico in ga na hitro popečemo na gardeli. Alo, zdaj odprem. Ne, Miha. Pa kakšen recept je to? Zdaj. Kaj pa zdaj? In odpremo ocvirke. Evo, Miha. Evo ga. Jaj, to pa lepo zgleda. Pečeno meso. Ja. Zložimo. Notri v posodo. Z zeljem. Aha. Papriko. Ja. Čebulo. Rdečo. Rdečo. Mesek. In korenje. In na koncu pokrijemo vse skupaj z zeljem. In z ocvirki. Ne še. Zdraven damo še glavo česna, kapre, paradižnikov koncentrat. In začinimo s poprom, majaronom, timjanom, lovorjem in rožmarinom. In ocvirki. Vse to so tudi začimbe, a ne? Ne. Zalijemo pa z litrom domače goveje juhe. Opa, olej, kaj se je zgodil. Tudi dotaknil se nisem. Sam pogledal sem jih, pa so se kar sami res presežem. Ja. Veš kaj, zdaj, ko so odprti, bom pa preveril, da, če so v redu. Da namo, ta je bil v redu, ja. Veš kaj, meni še enega probo za vsaj slučaj. Ta je tudi v redu. Zdaj pa še te sredinske, kako ne veš, lahko so pa od spodi, ne v redu. No, te so tudi v redu. A boš malo raj, da ne bom jaz probo. Meso in zelenjavo damo v ognjišče, da meso začne odstopati od kosti. To bo za ene dve urci pa pol. Dve urci pa pol? Ha, pa treba kaj snest. Prazna vreča ne stoji po konc, veš? Sam delih tudi ni več toliko veliko, upam, da bo Janez kaj sabo prinesel. Da neha s totimi cvirkami, že zdaj izgledaš, ko veverica pred infarktom. Ampar ja, to pa ni res. Tole pa sam zdravje. To so sam zdrave maščove. To je v bistvu, ko vidiš 40 za žile. Če mene verjamaš, pa Janez za vpraška bo pršel. Ej, a ti povem en vic o cvirkih. Mislim, kva gre v cvirk na servis? Da mu ole zamenajo! Ole! Razumeš? Čeprav tehnično se dela v cvirke v masti, ne v olo, ampak vse. Darko, ti mene spak poslušaš. Naj, ti povem še enega. Dve uri popol je ful cajta, veš koga mala. Medtem, ko se naša jesenska zloženka duši, bomo mi zakuhali polento. Ej, če ti pa te vici o cvirkih niso všeč, imam pa tudi ene druge variante zate. A poslušaš? Kaj dela skupina računalniških strokovnjakov s kilo vratovine? Mrežno pečenko! Štekaš, mrežno! Ko voda zavre, jo posolimo, dodamo smetano in not zakuhamo polento. Kaj pa tale? Kjer je edini športni dogodek, ki se ga z veseljem udeležijo čist vsi žar mojstri? Bif tek! Štekaš, tek!
Polento kuhamo tako dolgo, da se zgosti, ampak mora še vedno ostati malo tekoča. Mm, sam še tega, taj pa res to zjadal. Obljubim. Ej, zakaj boli, ko se zaletiš v žar? Zato, ker je na ogle. Malo si se pa nasmejil, malo ti je brke dvig. Ale, ale, ale. V kuhano polento dodamo še parmezan. In pa ocvirke. Ja, valjda, zdaj mi rečeš ocvirke, zdaj, ker sem že itak vse pojedel. To so pa te šefi, kakšna organizacija v kuhni. Čak, a ti si imel še ene tam odzadi, zakaj mi pa tega nis povedal? Veš kaj, a mi daš sam nekaj, da pogledam na embalaži? Meni se zdi očudno, zdaj sam datum da pogledam. A mi lahko sam nekaj za datum pokažeš? Veš kaj, to pa ne morava dati od sebe, če ni, če je pretečen rok, sem da videl. Te li odzgori so v redu, bom te še na sredini probil. Te so tudi v redu, ja. Veš kaj, bom šel na odspodi probil. So? Dobri. Ohlajeno polento narežemo na kose in jo popečemo na žaru. Med tem časom pa bo naša zloženka že tudi kuhana. Janez pa je tak ali tak že na poti. A da je? Pa je res bliz. Jugovzhod, 3 minute, 100%. A sem to jaz? O, von po cvirkih, stari. Da bojo mi, zakaj ne delajo deodoranta z vonja po cvirkih? Veš, kaj bi šlo to? Za med? Tako torto hočem jaz letos za nov let. Ali pa za rojstni dan. Ta-da!